Множество рыб и рады и даяли, и пояснили да до и лаби. Пошли пакеты скорбно связаны, все то со мною наилюбше ствари. Курт! Бригитта! Марта! Ki gre v pristan. Oh, kaj narediš z nekom, kot je Marija? Oh, oli, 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 oli. Odlej, odlej, odlej. Ti ste zdaj odla, kot prej možak je. Odlej, odlej, odlej. Ne bi me mogel sovražiti. Preveč sem ljubek. Ne govorite meni o mojem sinu. Brigitta bi vam lahko povedala marsikaj o njem. Ponovno pokuka nemoguč, majhen pič, in nam zapoje svoj kuku. Kuku, kuku. Tisto zajodla, kot prej možak je. Lej od nej od du. Gretel, zakaj ne poješ bolj na glas? Boli me prst. Frulan Marija je vedno začela... Ne omenjajmo zdaj Frulan Marija. Vrti okoli enega središča se, ki se mu reče jaz. Govoriti moraš z njim, občutujem njegove občutke, toda moraš ga prepričati. Previdno mora ravnati. Nasviden je, auf Wiedersehen, gut boy. Yes.